Taborišni odbor Ravensbrück pri Zvezi združenj borcev za vrednote NOB Slovenije to nedeljo 24. septembra ob 11. uri organizira že 62. vseslovensko srečanje internirancev, političnih zapornicev, ukradenih otrok in izgnancev v Portorožu. Srečanja so primarno namenjena vsem še živečim internirankam, ki so del svojega življenja preživele v hudi bedi in hudem pomankanju, hudem terorju, ker se je tudi smrt utrudila do smrti. Zaradi njihovih dejanj, tovarištva, solidarnosti, junaštva in domoljubja, ki so ga znale udejanjati v svojih medsebojnih odnosih, zaradi katerih so preživele grozote taborišč in ohranile slovenstvo in slovenski rod, smo mi, njihovi najbližji potomci, vsi prijatelji in svojci, neizmerno ponosni na njihova dejanja. Ob temu, da se z leta v leto število interniranj zelo zmanjšuje, je na nas, da te vrednote še naprej z enako vnemo in elanom ohranjamo in opominjamo, da se grozote, ki so jih doživele naše taborišnice, nikoli več ne ponovijo.